Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav lep pozdrav iz Murske Sobote, kjer pričakujemo derbi četrtega kola prve slovenske nogometne lige, torej državnega prvenstva, obračun med Muro in Mariborom. Zato tudi priložnost za podajo v sredino, v kazenski prostor, žoga, ki jo je zdaj Lepiric zaustavil, hitra, morda je celo malce odskočila po tleh. Pihler pogleduje, zdaj le na desni strani našel Kramariča. Kramarič poskuša ob šturmu preigravati, znova težave za Obradovića, izbija Maruško. Na težkem razmočenem igrišču, kjer je zdaj le zdrsnilo Milcu, pa se je atletsko hitro pobral in potem celo streljal proti vratom Martin Milec. Priložnost za podajo v sredino, 28. minuta, obračuna četrtega kola državnega nogometnega prvenstva med Muro in Mariborom. Zavita žoga v kazenski prostor in žoga je končala v mreži. Mura vodi z 1-0, Maroša pa je strelec, kot kaže v tej gneči pred vrati Piriča. Zavita žoga, ki je letela proti Piriču, veselje na Fazaneriji, vodstvo Mure z 1-0. Tole je zdaj priložnost, Mešanović je poskušal strelom. Ja, lepa priložnost. Kramič je žogo ujel. Ja, zanimivo pozvati tudi kako Handanović, v bistvu... A pogledamo zdaj le, Bobičanec, Pirič je žogo odbil. Dobar strel in dobra parada in obramba. Vse skupaj bila ena situacija in posledica razmer na igrišču. Mitaši Mure poskušajo, tole je še en strel, mimo vrat Piriča. Na obeh straneh. Tole je kot za Maribor. Krecu je v sredini izskakal, pa potem poizkus škaricami atraktivno Aleksa Pihlarja. Klinar. Klinar je krenil, hitrejši od Kovsa, podaja v sredino. Visok skok, toda previsoka žoga. Tule je Hotić, ki je namestil žogo in končala je v mreži 1-1. Gol za Maribor, ki ga je na koncu dosegal Martin Milec. Lepo ga je videl Hotić, Milec pa strelom po tleh, ki je najprej zadel v okvir vrat in na to se je žoga odbila v gol. Izenačenje v 70. minuti tekme, veselje zdaj mariborskih navijačev. Je zadržal žogo in krenil, Kozar ga ni uspel uloviti. Hotić se je odločil celo za nekakšen strel, bolj kot podajo, toda žoga na koncu do Kotnika. Kotnik proti vratom s parado, rešuje zdaj le Obradović. Ja, lepo zdrav sem skupaj tudi v studio z moje strani. Zelo pomembno je, da smo držali en evropski pristop proti evropskemu Mariboru, glede na samo igrišče. Mislim, da je bila tekma odlična, da je bila dinamična, kombinatorna, kljub težkemu igrišču. In se strinjam, v prvem polčasu, če bi še zadeli, bi vprašanje, kako bi se tekma odvila, imeli smo bolj priložnosti. Maribor se nekako v prvem polčasu ni dobro znašel na tem težkem igrišču, mi malo boljše. A potem je Maribor pokazal svojo kvaliteto, tako da je vzpostavil ravnoteže, zadev in mislim, da je glede na prikazano remi najbolj pravičen. Lepo zdrav na drugo strani igrišča in ostalim. Odigrali smo težko srečanje. Jasno je, da po tako zgoščenem ritmu je bilo potrebno nekaj narediti v moštvu, da smo to zavestno, glede na naslednje tekme, opravili. In drugi polčas, oziroma trpeli smo samo po zadetku nekaj minut. Drugače mislim, da je bil drugi polčas z naše strani tudi v napadu zelo dober, da smo imeli dobro kontrolo, ko se je dalo boljše igrati. V prvem polčasu bistveno več vode, smo se odločili za nek preskok, začetek tekme dober ste plati, potem več ne tako. Tako da, izredno težko srečanje zaradi igrišča in zaradi dobrega nasprotnika.